Spet mu zvoni budilka. Ura je 8 zjutraj. Izpito je že skoraj konec, ampak dela ima čez glavo. Spravi se iz postelje. V želodcu mu kruli. Še dobro, da imajo doma toast. Danes bo dober dan. Spomni se, da ga danes čaka milijon stvari. Joj, katere so že tiste? Spomni se, da si je nazadnje nekaj napisal na listke in jih dal v žepe od kavbojka. Ob vseh papirjih, beležka, ki jih ima, se mu ne sanja, kaj mora narediti danes. Toasti so pečeni, Luka pa še vedno ne ve, česa naj se najprej loti. Listke poskuša prebrati enega za drugim. Med zajtrkom dobi super idejo. Vzame selotejp in listke prilepi na steno v pravilnem vrstnem redu. Nalog, ki jih ima, res ni malo, toda njegov pregled nad tem, kaj ima kdaj, je vsekakor boljši. Luka ve, da so ga njegove sovoditeljice že večkrat opozorile, da bi si lahko omislil en žepni plan. Samo kaj, komu res ni všeč. Čeprav njim koristi, je zanj neuporaben. Na mizi zagleda svoj telefon. Odpre si koledar in ga pogleda. Svoj Google koledar sinhronizira s skautskim ter van upiše vse dogodke. Končno, si misli sam pri sebi. Zdaj imam pregled nad vsem. Moja glava je za pol tone lažja. Na telefon dobi SMS šefice. Živjo, Luka. Lahko delaš naslednji teden v torek in sredo popovdne? Malce pomisli. Sredo popovdne je prost. Seveda pride. Malo dodatnega denarja pa res ne škodi. V njegovem telefonskem koledarju manjka še en datum. Poletni tabor. Do načrtovanja pa samo še slab teden. Odpre računalnik in začne pisati mail sovoditeljem, kdaj se bodo dobili.